Danes smo upravili prvo konstitutivno sejo nadzornega odbora Mestne občine Krško, na kateri smo izvolili predsednika. Za predsednika nadzornega odbora so člani nadzornega odbora izvolili mene. Poleg tega smo imeli na programu tudi še točke glede programa notranje revizije. Notranja revizorka Mestne občine Krško nam je predstavila program dela, ki smo ga tudi soglasno potrdili. Danes podpredsednika nismo izvolili, kajti predlagan kandidat ni bil prisoten na seji sami. Poleg tega je za naslednjo sejo predviden tudi sprejemanje programa dela nadzornega odbora Mestne občine Krško za leto 2023. In pa dogovorili smo se tudi, da bomo pregledali obstoječi poslovnik nadzornega odbora in po potrebi predlagali spremembe in dopolnitve v sprejem nadzornemu odboru.